Ljudje in ljudine, poslušate 198. epizodo podcasta Obot in 6. in zadnjo epizodo meseca. Poslednjo, tako. It's the final Western. Skratka, nikar ne jočite, pravi kavboj, stisne zobe in joče samo, ko je zrezek svoje najljubše krave. To je skratka podcast, v katerem za vas gledamo. Bo prišlo, bo logično to, kar sem povedal. Pozneje. Okay. Ja, to je namik. Spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z. Obot, obračunali z beštijami, onozemalci in drakulami, tako kot skoraj vedno, Mito Gegić. Jiha! Okay. Igor Harp. Živijo. Okay. Malo bolj umiren kavbojc danes. In Aljoša Harlamov, tokrat znova brez gosta, a nič manj gostobesedni. Današnja epizoda je torej 6. in še enkrat zadnja epizoda letošnjega tematskega meseca, ki ga posvečamo westernu, ki se je razlezel še v september. Tokrat se bomo lotili nečisto krvnih westernov, žanrskih mešanic, kjer kavboji naseljujejo vesolje ali streljajo pošasti ali jejo ljudi ali pa so samo smešni. Če filmov. Kaj? Ja, ok, smisel, si hotel reči. Ta humor, ki ga pričakujemo. Ja. Če torej filmov, ki jih bomo danes obravnavali, še niste uspeli pogledati, ne vem zakaj, potem za vas velja pošteno opozorilo, da se bomo sicer skušali izogibati kvarnikom, toda to gotovo ne bo šlo v popolnosti, saj so teme, motivi in vse ostalo pogosto povezane s tem, kako junaki končajo, zato si jih nekaj, morda pa vse, najprej poglejte, preden poslušate dalje. Če pa ste filme že kdaj prej pogledali in gre za večinoma, ne bom rekel, da je klasika ali pa mogoče kulte žanra, ali pa jih niti ne nameravate gledati, potem pa si nataknite klobuk, napolnite revolverje s srebrnimi metki, čutarice pa sveto vodo. Maestro, eno, mešamo. Deci. A imamo kakšne volkodlake dejansko? Ne. Kaj se ne spomnim nobenega To mi je v resnici zanimivo, ker sem gledal za ta western mikse, sem pričakoval, da najbolj logično so fucking volkodlaki, ne? Zakaj je logično? Zato, ker je šuma, ker, če bi Pleše z volkovi, bi lahko naredili horror remake. Ja, recimo, pleše z volkodlaki. Tu soks postane tu poz. Ja, ga požre in bolj imamo 3 ure manj filma. Ime ima montaža. To je dobro indijansko ime. Klicali so ga montaža. Citat epizode. Ja, ker vedno tudi tako, vsakeč, ko mora kaj narediti, a se boš učil montaža? Ne. Daj mi 2 minutke. Nabi udarno pesem, pa smo. Let's go. Danes bomo delali skratka nenavadne filme, ki jih mogoče ne povezujete takoj z westerni, ali pa so neke mešance. Jaz pričakujem od nas, da bo vsak seveda predstavil svoj film in predvsem, da bo povedal, zakaj se mu zdi, da je to vseeno še western, kaj so tiste določnice, ki ga vendarle umeščajo k westernu, ker bomo hodili. No, jaz niti ne, v resnici. Ampak nekateri med nami... No, se bo najo zanimalo, zakaj boš ti, kako boš ti zagovarjal. Nekateri med vami boste hodili po vesolju. Ja. Ampak začel bom tokrat jaz, ker sem izbral najstarejši film, mislim, da vsaj noben, Igor ima 12, 14, 15, Igor je samo novejša. Mislim, obstaja neka zadeva z vampirji pa z volkodlaki iz 69. Ki sta bila kot double bill predvajana. Ja. Nisem jih videl. Ja, si mislim, ja. Jaz sem pogledal The Valley of Gwangi, I don't know. Režija Jim O'Connelly. Gre za en zelo zanimiv film. Jim O'Connelly je mogoče se, mislim, da ga ne spomnite se ga, ampak režiral je nekaj epizod britanske serije The Saint, ki se je mogoče spomnite, tisti svetnika. Ne spomnite, ne veš, kaj je svetnik? Vem, kaj je. Ja, z Val Kilmerom, ne?
Je film, ja? Ja, ampak vem, da je obstajalo. Serija je pa Roger Moore. Ampak nikoli gledal. Vem, da je obstajalo. Drugače v filmu igra James Franciscus, Richard Carlson in Gilla Gowan. Jaz mislim, da je to nekaj, kar vam ne pove kaj veliko, ampak so taki igralci, ki če jih boste pogledali, recimo filmo, boste videli, da so še igrali tudi drugje. Drugače so pa stojgi počinki, tako prevajamo stop motion. Jaz tako prevajam stop motion. Ja. Stojgi počinki so delo Reja Harryhausena, ki je projekt podedoval po svojem mentorju Willisu O'Brienu, ki je delal King Konga z 1933. Je pa potem Harryhausen delal še na klasikah, ki ste jih gotovo gledali, Sedmo potovanje Simbada, tako Jazon in Argonauti, pa Clash of the Titans, recimo. Je tudi on delal z Uno Sovico, fantastično. Pa Samorogom. Tako, in Samorogom. In tukaj je pač ta stop animacija je in pač ta dinozaver je pač tako narejen, pol je tudi en slon tako narejen, pa še par dinozavrov. Ni Samorog, Pegas je. Tako, Pegas se opravičujem. Ja, konj. Ja. Opravičilo sprejet. Zgodba je v bistvu kar simpel, nek arheolog, s tem srečamo nekega arheologa, ki verjame, da je izvor človeka precej starejši, kot verjame uradna arheologija, in potem tudi nek poslovnež, ki pride na nek Wild West show, kupiti nekega konja za ta drugi Wild West show, in pride k svoji bivši punci in ona mu pokaže, da ima eno tako majhno hiško, v kateri živi tak majhen poni, ne vem, 10 cm velik, kopitljaček, ja. Meni moj bivši tudi vedno kaže. In skratka, arheolog verjame, da gre za Eohipusa, skratka za neko izumrlo vrsto majhnega konička, in s tem poslovnežem zavohata sjajno priložnost, ampak potem ta znanstvenik se dela, da ni nič, pač nič ne morata, ona noče prodati, oni bojo s tem zdaj zasloveli na tem Wild West show, ampak ona dva se vmes pozanimata pri neki ciganki, Romini, skratka, kje naj bi oni tega ponija dobili, in ona reče, ste videli tega ponija? Ja, in potem arheolog jim izda, kje ga je videl, in tako se ti Romi grejo osvoboditi tega ponija, arheolog pa jim sledi, da ga pripeljejo skratka do izvora tega ponija, in tako pridejo v prepovedano dolino, kjer živi tiranozaver Gwangi. Zdaj v scenariju ni tiranozaver, ampak to je tiranozaver. Copyright issue. Ne, zato ker gospod, ki je delal pač to gibanko, se pravi, kaj sem rekel, Horhauser, ni vedel, Harryhausen ni vedel razlike med unim dinozavrom in tiranozavrom in je naredil tiranozavra. Skratka, tega tiranozavra, ki ga potem ulovijo z lasi, s čim drugim pač, ne, kavboji. Logično. Ja, in ga pripeljajo v to mehiško mesto, kjer ga bojo prvič primerno prikazali, ampak potem spet ti mali Romi, en priklikal Rom vdre v sliko in osvobodi dinozaura, in dinozaur se reši iz kletke, ljudje panično bežijo pred njim in jim sledi v neko katedralo, kjer ga zaprejo v katedralo, požgejo katedralo do tal z njim vred. Moj bog. Ja, tako se dela z dinozauri. Jurassic Park uči se. Skratka, in to je to. That's the movie. In zakaj to western? Western nekaj so cowboy. Bang, bang, bang proti dinozaurom. Piu. Ja, piu. Palaso. Ja, Palaso. Ja, pač ta fora z Wild West show. Torej, Jurassic World bi tudi lahko dal zraven, ker je basically Star-Lord cowboy. Ja, tejmanje konjev, ki ima ful hude zobe. Ja, to je kao Jurassic Park, ampak Wild West show, to je v bistvu King Kong, ista storija. Jaz ne vem, zakaj ta tip hotel še to narediti, pa je pol pač mogel ta njegov učenc to nadaljevati, ker on mislim, da vmes umrl, ali kaj že, ker ful dolg niso. Je pa zanimivo, ker film je v resnici ni slaba produkcija, ni to B-film, to je v resnici kar močna produkcija s vsemi temi efekti, je pa pač fora, da je studio se pol odločil, da ti monster fliki, se pravi creature feature, ne zanimajo več nobenega v resnici, ful je zgubilo to zanimanje in so film zelo slabo oglaševali in potem je popolnoma pogrnil. Tako da bolj nekako zaradi tega, tako kao kulten film. Meni je bil sicer zanimiv ta dinozaver, tiranozaver ful dela z rokami, kar pač v Jurassic Parku ne. Tudi ena scena je, ki jo je pol Spielberg kopiral v Jurassic Parku,
ko on ujame enega tega dinozavra in se pojavi nenadoma iz ovinka in ga z gobcem skratka pograbi. To je pol kopija v Jurassic Parku, sem da je tam Gallimimus, ne pa ta, sem si vse zapisal, nek Oli neki, skratka, ni važno. In tako zanimiv film mal kombinira to skrito dolino, The Secret Valley, ali kaj že, Artura Conana Doyla, ki ima pač to idejo, da je neka dolina zaprta pred časom in da so jo pač tam preživele, tako, da so te prehistorične živali tam preživele, ampak večinoma vidimo pač pterodaktila, ki pograbi enega fantka. Zanimivo je pač z tega vidika, jaz sem si šel brati, kako so te stvari naredili in so veliko kombinirali animatroniko, veliko nekih pač enih res hudih specialnih efektov za to, da so to naredili, ampak seveda danes ta film zgleda pač tako, kot zgleda King Kong in vse te stvari. Ampak moram vztrajati, zakaj je to western? Zato, ker so kavboji, vse se dogaja na westernu. Ja, to je pač, dogaja se na westernu in je pač ta Ja, in je ta poslovna žilica. Jaz mislim, da je ta poslovna žilica pač tega, da nekdo hoče odreči v to dolino in jo skratka oropati nedolžnosti in to izkoristiti za kapitalizem. Tako je rekel, kapital. Vsi trije, ki sem jaz izbral, so v kapitalu. Kupljeno. Tako da to, ni pa, če ga ne boste videli, jaz mislim, da vaša kariera profesionalnega ogledovalca westernu ne bo trpela. Šli bomo kolikor tok po vrsti, tako da bo naslednji Mito z Westworldom. Ne, Star Trek. Mito bo Star Trek. Ja, Star Trek v bistvu shocking. Vem. Bom pa z Westworldom nadaljeval iz leta 73, ne? Ja, ampak Star Trek je v bistvu celo prednjači tvojo izbiro. DOS, original. Aha, torej prva sezona. Ne, tretja sezona, 6. del. Originalna serija, si mislim. Originalna serija, z Spectre of the Gun. Skratka, že sam Star Trek v osnovi je mišljen kot tracking through the bla bla, ker je Gene Roddenberry tudi pisal na začetku za TV westerne. Prav tale epizoda, ki sem jo pa zdaj omenil, je pa, kjer se pač Kirk in ekipa transportirajo na planet, ki je divji zahod. Isto je v TNG podobna epizoda kot Fistful of Datas. To je čisti mix-max žanrov science fictiona z westernom. To je bilo posneto leta 68, je pa tako zelo campy. Ne bom kaj preveč govoril o tem, tudi ga nisem ponovno ogledal, tako da se samega zapleta nisem zapomnil. Hotel sem samo omeniti, da v bistvu sam koncept serije, sam koncept Star Treka izhaja iz westerna. Ja, to smo mogoče res premalo omenili, zakaj smo kdaj rekli Kirku cowboy, ker je pač ta ideja Final Frontier se zdaj premakne iz skratka divine med staroseljci in civilizacijo v vesolje, ker je spet smo mi federacija, civilizacija, tam pa so neki neznani in je to treba necivilizirani, whatever. Je pa tudi potem TNG zaradi tega toliko bolj zabavno, koliko se spomnim v epizodi nima veze, Picard, ko gre na Romulus, ko Spoka opomni, da je mogoče že malo konc s temo cowboy diplomacijo, kot so se on včasih šli. Da, je direktno meta komentar tudi na Star Trek sam po sebi, vseeno originalna serija. Skratka, toliko o Star Treku, imaš vsaj tlele ene par epizod, pa noter name dropajo, pa gledajo filme o westernih, pa tako naprej, tako da bi ste taki meta žanr komentar. To so vedno znali. Ja. Potem pa Westworld iz leta 73, ki ga pa 71 ali 73? Dva filma. Future World, potem mogoče je 73. Skratka, se opravičujem. Opravičilo sprejeto. Hvala, dankeschön. Posnel ga je Michael Crichton, ki ga poznamo z Jurassic Park, ker je napisal scenarij, roman. Knjigo. In še marsikaj drugega. Poznamo Westworld po seriji, predvsem popularni, ki smo tudi mi omenjali, oziroma posneli 1 ali 2 celo epizodi. Mogoče. Nekaj tajega. Kdo bi vedel? Ja, korona je bila. Jaz se ne spomnim. Kot da obstaja kakšen arhiv tega epizod. Ja, imamo nekaj cifreko. Koncept, zakaj se meni zdi to western, ni samo zaradi setupa,
ki se dogaja na Divjem zahodu, kjer pač bogatuni priletijo na otok in se borijo proti robotom, temveč predvsem zaradi odnosa teh bogatunov napram drugega. Ko prideš ti nekam pa zajameš nek prostor, pa se nasilno izživljaš nad staroselci ali pa prvobitnimi prebivalci tega določenega otoka, si v westernu. Si takoj v westernu, pa je lahko na Delosu ta otok, lahko to Rim, ali pa je lahko to srednji vek, ali pa je to pač divji zahod. Ne? In se mi zdi, da pač je Crichton tlele povzel pač mogoče to mitologizacija tega nasilja in kaj se zgodi, če tu fuknemo noter kapital, pa bogatune, ki preletijo. In že sam film se začne z intervjujem na TV-a v 4:3 formatu, kjer en novinar folk intervjuja, ki prihajajo iz otoka. Kaj ste pa vi počeli? Kako je pa bilo vam? In v bistvu en tip celo pride. Jaz sem drugače sicer menedžer, ampak najbolj mi je bilo pa zakon, ker sem pobil 6 ljudi. Vse so bili roboti, pa mogoče malo podvomim. Najbrž so bili res roboti, ampak ziher so bili roboti. Ampak mogoče, so bili roboti. Tako, veš, nek dvome noter in je super zadeva. Takoj ti temu pove, o čem se gre v Westworld, kaj je fora, tak naprej. Mislim, film je tako malo problematičen, malo kako naj ti mu rečem, malo mi je bil boring. Vleče se, malo ima slabo montažo. Crichton se mi ne zdi najboljši režiser. Mislim, da je naredil tega pa še enega, pa če se mu še ampak tema, koncept pa Yul Brynner kot neki ta prvobitni Terminator, da se tako izrazim, ki je navdušil Camerona in ostale, se mi pa zdi zelo izjemna izbira. Pa sam film sam po sebi, potem v miksu žanra, je pa original, the one and only. Tako se mi zdi zanimivo, ker pač Westworld, tudi tak naslov je, ker pač jemlje western kot neko prostor, v katerem je nasilje lahko nedolžno. Mislim, nedolžno v tem smislu, da ne rabiš imeti slabe vesti, ki si pobil. In točno tako so se kolonizatorji obnašali do pač staroselcev, ker pač bilo tako, vse mi smo tle, itak moramo biti tle, usoda nas je sem pripeljala, pač potamaniši. Gre se za eskapizem, ki ti ga kapital omogoči, kljub temu, da pač mogoče bi pa lahko, naprimer, tam je ena lušna scena na letalo, kjer dobijo indoktrinacijo, skratka intro na slušalkah, ko mož gre na Westworld, ampak žena zraven pa posluša o rimskem worldu, Roman world, whatever, ker tam je pa bolj spolno razozdano. In ona gre kaj, mož pa gre kaj in seveda mu je sumljivo, da se bi odšel. Da je bolj za grozdje jest ležeče in te stvari. Recimo, rečemo temu tako. Ampak veš, ta neka dovolilnica, ki jo dobiš s kapitalom pa denarjem, ampak hkrati pa ni odpustnica. Veš, še vedno se moraš ukvarjati za svojim soimenjakom. In to mislim, da tudi film nagovori z sočlovekom, ki si tam, kako nagovori, da v bistvu mi pobijamo neke stvari, ki so tako nam podobne, ampak serija po moje to dosti bolj nagovori. Mislim, obdela. Film je vseeno film, ki se gre nekako akcijsko gre skozi koncepta sicer obdela, ampak serija pa gre skozi identiteto, pa spremembe in tako naprej, tisto, kar sem v prejšnji epizodi omenil, mogoče malo bolj obdela. Tako da Westworld, pogledajte se ga, super zadev. Super, hvala, Mito. Zdaj bomo malo preskočili, da bo Igor povedal in bo Igor tudi greš kar po vrsti, se pravi Rango. Vse lahko pa gremo, če gremo po letnicah, bi jaz potem začel z Blazing Saddles, ki sem ga pol dal vzporedno skupaj z A Million Ways to Die in the West, ki je pač 40 let kasneje nastal in oboje, v obeh primerih gre za parodijo Divjega zahoda oziroma parodijo westerna, ki ruši vse mite. In zdaj pač, če se najprej osredotočimo na Blazing Saddles, tukaj je Mel Brooks, ki je režiral film, mislim, da je to njegov najboljši film. Pač je štorija o temnopoltem človeku, ki ga dajo za šerifa. In zadaj so neke spletke in vse skupaj z enim zelo neumnim guvernerjem, ki ga igra Brooks. In ko on pride tja, ga mesto zavrne, obvezli. In on potem zagrozi, da bo naredil, da bo vzame samega sebe za talca in jih to prestraši, da bo on ubil nekoga. Ker
to je bilo posneto 74. ko so letala ful pogosto ugrabljali teroristi in jemali ljudi za talce in je ljudi zafrikiralo, da vzameš nekoga za talce. Mislim, humor tu not deluje na milijon to potenco. Mislim, tudi že scena, ki je pred tem, ki je ta isti lik dela na železnici in se začne ugrezati v pesek in potem so oni nadzorniki ful zaskrbljeni, daj mu voziček rešiti se za te črnce, pa vseeno, ne? Ful je v rasizmu in potem je pač tudi tale western štorija osnovna, ki on pride, da bo zrihtal mesto in mu ljudje ne zaupajo, pa s časom mu začnejo zaupati in pač potem se skupaj uprejo kapitalistu, basically, ne? Zdaj Brooks potem ruši žanr na 200 km/h vsako sekundo. Vmes potem na eni točki imaš fight in gre kamera gor in vidiš, da si na Hollywood setu in gre v sosednjo halo, kjer je potem plesna točka. That happens. Why not? Why not? Moram pa reči, da prvič, ko sem gledal ta film, sem bil malo premlad, da bi vse stvari zaštekal in mi ni bilo jasno, zakaj tale šerif po eni noči z žensko, ki je vodja bordela, kar pač je v skladu s tem, da ženske pač imajo to vlogo, jo prepriča, da mu pomaga. Ni mi klik. Pol kasneje, ko sem gledal, da rečem, he got the skills to pay the bills. Už pa zdaj Blazing Saddles vstopajmo. Blazing Saddles, Million Ways to Die in the West. Ja, ne, sej, mislim, da Seth MacFarlane si je 40 let kasneje zadal podobno idejo. Torej, westerni imajo en kup nekih klišejev, neke mitologije obstaja, ki ne drži. Zdaj, Seth MacFarlane, kot poudari sam za svoj lik v tem filmu, je a giant nerd, ne? In on je šel en kup stvari preučiti glede zgodovine. Imel mesec westerna. Ja, ampak on je šel na to, da pač ljudje so umrli kar tak za gangreno. Vmes imaš sceno, ko otroci imajo neka kolesa in tak s palco tisto kolo vrtijo in jih vrtijo naokrog. No? In je bilo tako kaos, pa potem imaš tole sodobno sceno, bojo to delali, pa pač enako reagirajo ljudje na to, kot danes na videoigre, da se jim bo, ne vem, zblodilo ali karkoli zaradi tega. Ne? Potem gre na odnos, ki ga ima, not je prostitutka, ki jo igra tale komičarka Sarah Silverman, ja. In ona z Giovannijem Ribizijem sta par in ona se meni, ona dva še nista seksala, ker pač saving themselves for marriage, ampak ona služi denar za njo dva oba, da bo ta potem si lahko privoščila za bajto, s tem, da seksa z ljudmi. In se ful meni, upam, da bo on jim prišel, ker pač on da ekstra za the weird shit, ne? Ampak hkrati zdaj, točno tako razmerje ni nikoli obstajalo, so pa bile to vrstne sive cone vedno na divjem zahodu. Ženske so imele job kot prostitutke in potem so se poročile in niso seksale pred poroko, ker se to ne dela. In pač on to potencira na humor. Ali je tako dober kot Mel Brooks? Ne, niti približno. Ful se pozna predvsem pri tempu, ker on ne zna filmov delati. On zna delati serije in tukaj je pač en kup skečev natlačenih, not basically. Se pravi, Mel Brooks bi v bistvu najbrž imel lahko isti komentar, ki v bistvu on z brzostrelko, to je moj portret Mel Brooksa, ki z brzostrelko strela po scenariju 50% zadane, 50% pa ne, kar se tiče joke. Ampak veš, kaj me bolj zanima, ne? Ker v bistvu zdaj smo prvič omenili parodijo. Ne? Kaj sploh je parodija, pa kako se v bistvu pri westernu to kao nekako, kaj je to, dekonstrukcija ali je to, v čem je fora parodija? Zdaj, je razlika ful pri teh dveh filmih. Pri Brooksu gre za to, da je to formulaično še vedno western, ki pa skozi ta humor pokaže na
inherent rasizem tega obdobja, ki je pač do Kitajcev, do Črncev, do vsakogar, ki je malo drugačen. Ali pa druge nesmisle, naprimer. Ja. Ampak hkrati potem pač, ker je Brooks, imaš sceno z prdenjem noter, ki je genialna. Mislim, tle sicer ni rasizma, ampak je pač... Ne, to moram pa reči, ta film sem toliko krat gledal, ne, da nisem zaštekal najprej one scene, ki sem rekel, ne, in sem gledal ta film, ko se mi je ta scena s prdenjem zdela bedna, ker stranični humor do tega, da zdaj znam ceniti celotno umetniško delo. McFarlane pa po drugi strani gre dost bolj na to, koliko nerealističen je western v osnovi z enimi stvarmi. Od tega, da pač to, kak sem omenil z prostitutkami, do tega, kako umreš od gangrene, do tega, da tega glavnega junaka cel cajt skrbi, kako vse lahko on umre, ker pač je nevarno na divjem zahodu preživeti. In potem pač imaš tudi to, kar si on ne more pomagati, da sebe da kot nekega white saviorja, ki si tega ne zasluži. In je to, da je on edini, ki se zna staroselci pogovarjati, zato, ker se je naučil njihovega jezika, kot he's a giant nerd. In ni imel kaj drugega za početi, ker ga je punca pustila. Se je pač naučil tujega jezika. Zdi se mi zanimivo uporaba parodije. Ne? Mislim, dobro, 80. za začetek 90. je bil tak zlata doba nekih parodičnih filmov. Ja, ampak tal je bil 74. Vsekakor, že full prej, pa Mel Brooks je mojster tega vsekakor. Ampak kaj to pomeni za sam žanr, ker govorimo o... To je bil v času revizionističnega westerna, tako da je v bistvu revizionističen. Ponavadi rečemo, kao veš neki vrhunci pa vzponi in tako naprej, da je ponavadi parodija tista smrta. Ja, se je bilo v času revizionističnega westerna, to je bilo takrat. Ja, drugače pa res, da prva parodija westerna je že z 50-ih, je tam Pale Face. Je en, ki sem ga jaz tudi mislil, da ga bom pogledal, pa mi je pol res zmanjkalo cajta, zanga je že parodija westerna. Tako da, ja, običajno drži, da je res se parodija pojavi takrat, zato ker to pomeni, da je dovolj žanrskih določnic, ki jih bo publika prepoznala, da se ti lahko delaš norca z njim. Ja, se to ker jaz mislim, da parodija zelo stavi na to, da ti veš, da je to zdaj neki že utrujen kliše in se z tega norca dela. Ker brez tega jaz mislim, da parodija, če ti ne razumeš akcijskega filma, ti, kaj so oni bili Hot Shots, ne bojo jasni, če nisi gledal Ramba, nisi gledal... Ali pa rečemo Back to the Future 3, je tudi mišljenega žanra, time travel, science fiction. To je res boring. Sure. Zato pa ga nismo obdelali na našem podcastu, ampak na onem podcastu, ki ga ne bomo imeli. Ne vem, ona dva, ki obnove delata. Skratka, ampak se tudi gre za to prepoznavanje, točno tega, kao prepoznavanje špageti westernov, točno določenih filmov, pa naprimer, da se on naloči v salunu mleko na mesto viskija, ker je pač what the fuck. Ampak se strinjam, da pač folk parodija računa na se to z mlekom klišeje, ki so toliko močni. Je imel že Schwarzenegger v svojem parodiji westerna. Kjer je? Pozabil sem naslov, ampak Schwarzenegger je naredil eno parodijo westerna po Herkulesu, pa pred Terminatorjem. Res? Ja. Pa tudi jaz ne smem Schwarzenegger, da je bil western. Pa Kirk Douglas. Zdaj ga pa probam videti za klobukom, stari, to mi ne gre. Pa na konju. Na konju? Oh my god! Seveda je znal jezditi vse z Avstrije, kaj z vami? Horse country. Mislim, da Niedersteiermark, tako je horse country. Torej, neki kid je bilo naslov, sem ga najdem. That's our weak sauce, man. Švarci, the kid. Piu. Ne. Ok. Zdaj ne najdem tega filma. Okay. Ampak ne, tukaj se gre tudi pri Melu Brooksu, se gre tudi za revizionističen western parodirati. Zato, ker to, kako on ne parodira rasizma, on dejansko uporabi parodijo za to, da izpostavi, kako rasistični časi so bili in kako rasistični so še vedno v bistvu. In mislim, da je to en zelo velik presežek vsega skupaj. Ne, jaz
koliko sem ga pogledal nazadnje, pa ne zdaj, ampak 2-3 leta nazaj, je to še vedno zelo piker, oster izdelek. Ne? Tako, ja. Okay. No, medtem ko pač Seth MacFarlane kind of gets old, ampak če si tako kot za vse Seth MacFarlaneove zadeve, če dovolj trave skadiš, it's fun. Mislim, ne moreš reči, da ni, ne? Mislim, nobeno dvaju ne gleda Family Mana več tako, kot ga jaz, tako da bo ta tiho. Česa? Family Man. Family Guy. Zakaj bi gledal Family Man? Family Guy. A si ti ful preč traj skadil za Family Man, je kar Gajrato ali Gajro obratno? Tiho, okej. Jaz sem na vrsti, tako da bo ta tiho. Hvala, Igor. Če boš našel tega Švarcija v mesti, sem poišči. Jaz bom drugače govoril o filmu Ravenous iz 1999, ki ga je režirala Antonia Bird, potem ko je prevzela, ko so mislim, 3 tedne pred začetkom produkcije odpustili originalnega režiserja, ki se ga zdaj ne spomnim, mislim, da je bil Makedonec. Okay. Skratka, to je film z velikimi težavami v produkciji. Drugače scenarist je Ted Griffin, ki je naredil tudi Ocean's 11. Igrajo pa makar fajno zbirko igralcev Guy Pearce, ki smo ga omenjali v prejšnji epizodi, Robert Carlyle, spomnite se ga, da je Full Monty, pa Trainspotting, Jeffrey Jones, Beetlejuice ali pa Deadwood, David Arquette. In kaj mišljen ga to? Tole je skratka grozljivi, komično grozljivi western, tako bomo rekli. Prav smo to komedijo zaenkrat na strani. Zgodba je skratka taka, da kapetan John Boyd, ki ga igra Guy Pearce, dobi medaljo za hrabrost, ker je lastnoročno ujel cel vojaški štab mehiške vojske v ameriško-mehiški vojni, ampak potem se med kosilom, ko njegovi sovojaki veselo zarežejo v zrezke, on dobi PTSD napad in zbeži in se skozla in se izkaže, da je on ujel to mehiški štab samo zato, ker je zamrznil med napadom in se potem delal mrtvega in je pustil, da je šla skratka mehiška vojska mimo in je potem so ga oni odnesli tja in on jih je potem skočil po koncu in jih ujel. Samo čakaj, oprosti. To se dogaja na Divjem zahodu v 19. stoletju. To je 1800 nekaj. Okay. Ja. In skratka, potem ga, to je tako, ker začne se skratka kot pleše z volkovi, samo da ga ne za nagrado, ampak za kazen, ker se je skratka izkazal za vegana, pošljejo na en post v Kalifornijo, kjer so približno taki norci, kot so v pleše volkovi tam, ene 5-6 ali koliko je že ljudi tam, je na tej postojanki, pač neki bogozaritijo in on pride tja in tako ne mislim, na 3. večer pride skratka Jeffrey Jones, Robert Carlyle, ki pove neko štorijo, da on je bil pa celo zimo zaprt v neki votlini z 6 drugimi ljudmi in ko eden od njih umrl, so ga pač pojedli, ker niso imeli kaj za jest. In potem je enemu polkovniku se čisto zmešalo in je pojedel vse ostale in da je on kome zbežal in da je tam še ena ženska, ki naj jo prosim grejo z njim rešiti. In oni naredijo skratka nek odred, 6 ali koliko ljudi. Tako posi in grejo do te votline in seveda se to pred votlino kvarnik izkaže, da ni nič od tega bilo res, ampak je on tisti, ki jih je zvabil tja in je ljudi in je skratka... je utelešenje Vendiga. Vendigo je pa pač ta staroselski demon, ki se hrani z ljudskim mesom in ne more nehati, skratka, mesom, ja. In on je tako, v bistvu se potem Guy Pearce edini preživi ta njegov lik, zbeži nazaj do postojanku, kjer se pa izkaže, da zdaj mu je tam prišel nek nov kapetan, ki pa je točno ta tip, ki je pač tam jedel in on je nek vampir, v bistvu ima neko moč, potegne iz tega, ker je človeško meso, bil je tik pred smrtjo, tuberkulozo je imel in pol mu en tip pač povedal za Vendiga in zato, da ljudsko meso pač zdravi in pol je on pojedel točno tega tipa. Hvala za tip, I guess. Ja, I guess, sure. In zdaj je kot nek vampir, skratka je ful močan in ne vem kaj. In Guy Pearce, ker je tudi, preden je zbežal, je tudi, ne vem, 3 dni ležal poškodovan v neki jami skrit in poleg imel truplo in je tudi malo pojedel mesa. Na koncu ga skuša skratka ta tip prepričati njega, pa še enega majorja, da bi bili vsi 3 kanibali in bi čakali priseljence, ko bi šli mimo postojanke in bi si pač postregli z njimi.
In celo film nič ne skriva, celo na neki točki omenijo. Manifest Destiny je to. Aha. In je kanibalizem prikazan in ta kot... Nice. Ja, manifestacija usode, pa ta kolonializem in kapitalizem, vse to je kot ta beseda. Kanibalizem. To je to. Ja, in je z tega vidika super, mislim, ta simbolična plat filma je super. Sam film je pa še kar boring in zelo nenavaden, ker je not res dva prizora, ki sta kao smešna, ko on zbeži in je tako muska zadaj, Damon Albarn in še en njegov tip iz Blurov sta delala musko in muska neki piskajoči in nekaj hrmo, delaš skratka in si to ni za grozljivko, ampak samo dva prizora sta, ki bi lahko označil za komična. Nič ostalo ni komično. Wow. Zakaj je to komična grozljivka? I don't know. A zato si narekovaja prej. Ja, in skratka na koncu se pač Guy Pearce ta lik odloči, da ne, da on bo pa dober in bo vse tri pobil in najprej unga majorja, zunim pa se vrže nanga in padeta v past za medveda, ki je toliko velika, da lovi dinozaura iz prejšnjega mojega filma in jo skratka preseka in on še mu pove, če boš ti prej umrl, te bom jaz pojedel. Če pa bom jaz prej umrl, pa dober tek. Okay. In pa mislim, da proti koncu vidimo unga tipa, enega, ki prijaha pač to postojanko, ki se tam golaš kuha s človeškim mesom, kako proba in je tako, to je ful dobro. Kratka, če ste do zdaj mislili, da človeško meso ni dobro, pogledajte si ta film in mogoče boste spremenili mnenje. To sem jaz potegnil iz tega. Ja, to je ta message, to je ok. Message, made by cannibals, for cannibals. Je pa tako kratek film, urca pa pol, res hitro mine. Ni kaj. To, kako traje, da eno kuro obrneš v pečici. Ok, če lahko vskločim, torej The Villain oziroma Cactus Jack. Je ta film s Schwarzem in Kirkom Douglasom in Anne Margaret. Režiral ga je Hal Needham, ki je en kup takih cheesy komedij naredil, eni so ratale tani. In je štorija, da enega bančnega ropera dobijo, da bo nek, ki ga igra Kurt Russell, Kirk Douglas, da bo nek dirty deal naredil in potem dobi za pomočnika zraven tega Schwarzeneggerja, ki je 79. leta zelo mlad in je taki straight and narrow, glih kar sveži imigrant in pije mleko v salonu in se vsi smejijo temu, pol pa pač preboksa vse. Prvič. Te nemški kanali, ki smo jih imeli, ko smo odraščali, so ga ful vrteli, ker pač Kirk Douglas pa Schwarzenegger v istem filmu. Ja. Wow. Cactus Jack je bil naslov takrat, drugače pa je The Villain. Kaktusov Joža. Ja. Okay. Ni tak ful dober, ampak... Ja, bi rekel, če mleko pije. Ja. Mito, bomo kar šli na te in ti si pa pogledal en vesoljski western, kar je posebna kategorija. Zdravo, Star Trek. Ja. In zakaj se ti zdi, da je to še vedno western, čeprav se dogaja vesolju? Zato, ker ima v bistvu... Je remake High Noon. Tako šta je, bi rekel, tu sem te čakal. Zato, ker je to zadnja tretjina filma, medtem ko prvi dve tretjini filma sta pa kao kritika korporativnega kapitalizma. Zgodba je o šerifu. Jaz vidim eno nit v vajnem izboru. Ja, kritika kapitalizma. Jaz imam tu en super tagline za ta film. Na vesolju te nihče ne sliši kričati o delavskih pravicah. Zakon, ok. Oziroma malo manj zakon, ko skužiš, da ta šerif se skuša truditi proti brezzakonju. Zgodba je o šerifu, ki skuži, da na rudarski koloniji na Jupiterovi luni Io se pod direktorjem, ki skuša maksimalizirati profite, komod zgodijo transakcije z drogami. Zato, da pač folk dlje dela, amfetamini so to, ampak folko se pipa. In on pač ni iz tega testa narejen, on skuša biti moralen človek. In v tej točki se on poveže, za ta film poveže z High Noonom, ne, da v bistvu ni podkopljiv, skuša narediti prav, z doktorco, z ženskim likom, tako kot v High Noonu tudi potegne neko španovijo, oziroma se povežeta, da na koncu uspe premagati 3 tipe, ki pridejo na nekem šatlu in jih premaga, na koncu ujame, aretira ta glavnega in to je to.
kar se tiče sinopsisa. Še bolj mi je pa pomembno, da v bistvu kao miks žanra je tlele v tem, da se pač moralen človek zoprstavi podkupljivim ljudem. Podkupljivim ljudem, ki jih je okolje, tlele korporativni sistem pokvaril. On pač iz tega testa ni narejen, najde si somišljenika v tem okolju in proba biti pokončen, čeprav, veš, mora se zateči v skrajne primere tukaj noter, kar je nekako odzven zlatega westerna, mislim zlate dobe westerna, po drugih pa ima film te science fiction nastavke, ne? Torej dogaja se na Luni, dogaja se v breztežnosti, dogaja se v vakuumu, v skafandrih se lovijo, v nekih koridorjih. Ta film odlikuje čudovita fotografija, glasba Jeffa Jerryja Goldsmitha. Hvala ti. Dizajn je narejen z istimi ljudmi kot v prvotnem Ridley Scott Alienu. Po temu filmu kar se tok vidi. Totalno. Po temu filmu se je navdušil James Cameron, ki je naredil Aliens, je povzel te iste nastavke. Tako da ta film ni kar iz nule potegnen, je zelo pomemben za Alien franšizo, še posebej tisti, ki ste zdaj gledali mogoče ali pa ste bili navdihnjeni od Romulusa, dajte si ga vključiti noter, ker je fajn. Tudi ena firma se noter pojavlja, ta korporativna neka bla bla, mining firma, ki se tlele noter tudi kot v original Alienu, samo The Company. Tako da komod se obiva z temi filmi noter. Je pa fajn, mislim, napet je, čisto ok posnet, Sean Connery je pač ok, Sean Connery, ampak če to sprejmeš, it's ok, čist fajn. Meni je v bistvu bil super, jaz sem ga včeraj pogledal po, ne vem, milijon letih, to, ker sem star od dinozaurov naprej. In res, jaz moram reči, da tako, tisto, kar mene pač res navduši, kar me že pri Alienu je tudi tukaj noter, ker se ti zdi, da je to tehnologija, kakršno bi res lahko uporabljali ljudje. Ker se ti zdi, da je vse rabljeno, ves set je tako narejen, tako ponucano, da človek reče, fakt lepa res ljudje živijo noter. To mi je toliko noro in ta muska od Goldsmitha, ki je pač delal tudi v Alienu, ti koridori, ta klaustrofobija, osamljenost, posebej njega, ki ga žena pol pusti, zaradi tega, ker jih je pripeljal spet na eno klinčevo luno tam in tako. To mi je res tok noro, fajn narejeno. Tukaj mi je glavna razlika z High Noonom. V High Noonu ima Cooper ženo, ki mu sicer drži štango, pa on ve, kaj ga čaka. Ne? Tudi v tem filmu je to, ampak on takoj na začetku filma dobi dvojko, ona njega zapusti. On nima res nobenega, na katerega se obrne. To so bila 80. Ja. Pa še ena stvar, zakaj se mi zdi ta film pomemben, iz tehnološko-obrtniškega smisla je uporaba prav specifične filmske tehnologije, VFX tehnologije. Introvision, ki je v 80-ih vse do Fugitiva bila zelo pomembna, da si lahko in-camera live action posnetek kot sandwich stisnil v back projekcijo pa front projekcijo, torej v 2-3 posnetke in si imel takoj efekt posnet na trak. Nisi v montaži tega dela. Nisi tega dela v montaži. Ja, točno to. Tako da v bistvu to je v tem filmu bilo ta prvič uporabljeno, radikalno nekaj novega, vse do Fugitiva, ko Harrison Ford skoči dol iz vlaka, v bistvu pred vlakom dol iz avtobusa. Polja pa CGI je v bistvu prevzel nekaj zadeva in v bistvu kao tako zanimiv aspekt filmske zgodovine. No? Ja. Ne, meni je ta film, jaz res moram reči, da je tako mal podcenjen, ampak je res dober narejen. Meni je tudi ful dober, kako ta šerif na koncu, vse te 3 tipe, ki jih premaga, jih ne postreli, čeprav ima šibro kot cel film in je tako mal western, ampak jih s fiziko premaga. Vse nekaj unemo, kaže enega napizdi, da ustreli. Tako, enega nategne, da ustreli skozi pač steklo in pač naredi vakuum in ne vem kaj. In tako vsakemu neki. To pa moj najljubši lik je ta zdravnica, dr. Marian Lazarus, ki ima stavek, ki si ga bom jaz dal v svoj CV. Unpleasant, not stupid. To je super, ja. Ker imate te... Ona je meni direkt odzven Cooperjeve bivše iz High Noona, te mehiške ljubimke, kakorkoli. Ko imaš v bistvu kao nek lik, ki je, tako kot se ona izrazi, jaz sem samo še one mile practice before shipping out. Kao da ni cool lik, ni dober lik, ampak je ravno dovolj dober lik.
Ker vam pove, da pač tle zdravnica, ona ni zdaj, da bomo tle neke nove molekule. In to se mi zdi tudi, a veš, mislim, da prvič, da se vrnem kao na, to sem se ravno kar spomnil, mind blown. Stvar identitete, nekaj, kar bom lahko polnoter vrgel v Logana, da v bistvu stvar identitete je, da v bistvu njega firma postavi na to pozicijo, zato ker mislijo, da je z pravega testa, ampak on se opre tej predpisani vlogi, on noče to postati. Isto je pri Loganu, potem, ko svoji lastni X23 hčerki reče, kao ne bodi to, kar so te naredili, kao bodi več. In se mi zdi, da v bistvu kao to tak dober science fiction mix, to je tista identiteta, ki jo potem neo-western kao lahko zaobjame, kljub temu, da je to narejeno 81, bistveno preže. Ja. Super, pa krati nek napoved v resnici tudi enega takega police state prihodnosti, ker on ima te kamere, kako on razkrije ta drag ring, te prekupčevalce, ker jih pač fakt lahko gleda. Ja, pa če si ful pozoren, sound design teh kamer, teh ekranov, teh zvočnih pokrajin odzad, to je vse v Cameronovem Alienu. Samo bod pozoren, kako se tu oglašajo ti ekrani, to je vse pokraden. Ja. Skratka, super. To bi res rekel, v epizodi 66 smo že govorili o Outlandu, kjer smo govorili o Seanu Conneryju. Tako da priporočam poslušanje tudi tega, kjer ni tako podrobno analiziran ta film v sklopu westerna, ampak v sklopu njegove Seanove kariere. Ki je zelo šen. Igor, ti si na vrsti, zdaj pa daj Rangota, ker je to eden mojih najljubših ogledov na letalo kadarkoli. Tudi to je deloma parodija, ampak hkrati je čisto krvni western. Zdaj blizu tega je mogoče Three Amigos, ki pač, jaz sem basically ugotovil najprej, moja prva izbira so bile same komedije in prosim ugotovil, ne, moram tudi druge žanre dati, ampak Ne, vse si dober. Gre se za lik, ki vleti v čisto tole western situacijo, mesto, ki ga nekaj pesti in rabi pomoč, in ta tip je povsem neprimeren za to, nesposoben, isto kot Three Amigosi, ampak na koncu uspe rešiti jih. Pričemer je tole animacija in mislim, da je najboljši film Gora Verbinskega. Ja, mislim, boljše kot Krog pa Pirati. Pa definitivno boljše kot Lone Ranger, ki ga je pol naredil. Ok, to sploh ne omenjamo, ampak boljš kot Pirati. Ja. Prvi Pirati. Ja, pa drugi, pa tretji tudi. Ok. Ja. Zdaj v bistvu... Ali puta pino, da je to ok. Ja, v bistvu kot prvo, pač animacija sama je tukaj res top. Kot drugo, humor, Johnny Depp tule z voice actingom naredi krasno vlogo in tudi vsi ostali so super. In kot tretje, pač čist cela struktura filma, ki imaš pač od tega, da on tam potuje nekje na cesti in dol pade v puščavi in se znajde v tem western settingu, kjer potem imaš ti zelo odbite like. Ono, ki vsake toliko zamrzne, ki igra Isla Ayla, sem ugotovil, da se to izgovori, Fisher, do tega Danja Glovera, ki je tam šerif in veljak, do pač vseh ostalih te stvari se postopoma ti zgradi cela slika. In potem je tisti fucking chase, ki je amazing. Muzika Hansa Zimmerja je tukaj, dvigne celo zadevo, totalno. Mislim, da čeprav Hans Zimmer je genijalen skladatelj, njegova muzika, ne vem, če je kdaj toliko pripomogla k temu, da film toliko vredu izpade. Ker tisti chase, kjer je v bistvu ni toliko avtorska muzika, koliko je remix različnih muzik iz različnih filmov, ki so uporabljene kot chase music, skupaj dan, da mislim, tisto je res amazing. In potem pač še končni revelation, kjer imaš soočenje z Eastwoodom, kar pol zadevo naredi čist postmodernistično in tudi revizionistično na nek način, kjer Eastwoodov lik igra sicer en drug tip, ampak basically je Eastwood.
in potem pač konec, plus da ne omenim zbor, kar da daš zbor, dejanski zbor noter, ki so tukaj marijači, ki so sove, zakaj pa ne, ki komentirajo cel cajt in so povsem nezanesljivi, narratorji. Oni cel cajt govorijo, da ja, Rango bo pa umrl. Zdaj pa je vedno bliže smrti. In še malo. Pa vrikno. In potem je konc filma in on je še živ in oni so, ja, ampak en dan ga bo povozil avto ali pa infarkt, nikoli ne veš. Mislim, take stvari so fulje vredu scenarij, odlična struktura, krasna režija in zato, ker je animacija dražja kot live action, se je uspel držati, ne? Ker pri Lone Rangeru, pa tudi pri enih drugih filmih je to, da je pač, ja, Final Chase je pač 3/4 ure in dajno. Ja, to je, jaz mislim, moram tudi reči, da to je ena zlata doba animacij, ki so narejene za kino v tem smislu, da skušajo zabavati tudi starše med tem, ki gledajo risanko za otrok. Ja, samo mislim, da to še kar obstaja. Mislim, da tukaj to povzdigne zadevo na eno par let. Mislim, da so takrat res začeli to, ker je ful je, veš, enih šalkih, jaz mislim, da jih otroci ne razumejo tam, ampak so res namenjeni za to, da še zabavajo starše. Ker meni je bil Rango tudi noro zabaven, pa sem ga gledal po moje, se pravi, če je to bilo takrat na avionu, je bilo ravno takrat, ko je šel kakšno leto, mogoče pozneje, in mi je bil res noro zabaven, zanimiv, ampak seveda z tega, kar je Igor rekel, z parodičnega vidika, mene brigalo za vse ostale podpomene tega, ampak ta parodija mi je bila pa tako, I get it, westerni, ampak hkrati pa tudi zadeva deluje kot totalno western, mislim, ne nihilističen western, ne? Ni kaj Man from the Plane, ampak je bolj funny. Okay. In sproščen. Mislim, in tukaj Johnnyjev humor se zelo v redu not vklopi, ne? Ta njegov attitude. Mislim, da boljš kot v Piratih. No, super. Mito, imaš še ti zdaj kaj, zato ker pol naslednji, ki ga imam jaz, se povezuje z Igorjevim filmom? Jaz bi rekel Logan. Okay. Čeprav Logana komoto vrstim v neo-western, ki smo ga imeli v prejšnji epizodi, ker je tematsko tam bolj domač kot pa tukaj. Ampak je pa miks. Je pa tudi sci-fi. Ja, zato ker je super junaški lik. Pa kar je v prihodnosti. Ja, pa tudi to. Mislim, se pravim, tam ga nisem umestil, ker imam čisto ok primere za to. Tlele se mi pa zdi mogoče ravno malo nerodno, ker je tako tematsko težek. Je miks, seveda je miks westerna pa science fictiona, super junaškega žanra, ampak po drugi strani ima pa vsa ta vprašanja, ki sem jih v prejšnji epizodi omenil. Nostalgija, sprememba pa identiteta. In to je upfront v tem filmu, čisto v spredju. Tudi takrat, ko je prišel ven, pa ne spomnim se letnica sicer, eno leto preden smo mi začeli s podcastom, drugače bi to imeli kot prvo epizodo. Takoj, komod. Ampak tudi takoj bi lahko takrat se že pogovarjali, da je to smrt superjunaškega žanra, kar sicer se ni izkazalo za resnico, ampak ima vse te nastavke, ampak je pa vsekakor smrt western žanra. Mislim, vse te tukaj smo danes pa v prejšnji epizodi se pogovarjali, vse te teme obdelajo. Junak, ki se ne sprijazni z prihodnostjo, mislim, z sedanjostjo, so junak, ki živi v preteklosti, pa tudi on živi v preteklosti, ampak hkrati ni preteklost, pa se ga sedanjost / hčerka se ga loti, da se sooči z sedanjostjo, pa mora zavrniti to vse. Mislim, tako zelo kompleksne teme, ki se bolj pritičajo drami, pa tragediji, kot pa westernu, pa super junakom. V bistvu pomemben film, pa samo zato, ker je Logan, še ne pomeni, da je v bistvu cenjen. Daleč od tega, mislim, da je v bistvu zelo pomemben film, tako za super junake, kot za western. Tako da, to bi bil moj doprinos temu še zadnjemu. Jaz sicer menim, da je to en najboljših superhero filmov, ki je tudi western. Ja, ampak veš, problem imam tega, ker v bistvu, Če bi ga lahko vzel, da ne bi vsi X-meni predtem obstajali, bi lahko rekel, to je western. Ampak, pa moraš vseeno reči, to je X-men doing western, zato ker je to X-men movie, ki je tudi western. Veš kaj,
To je ena druga debata. Ne? V bistvu, X-meni so, zato ker jih je Fox delal, pa ker jih je Deadpool zdaj, za moje pojme, zmaličil. Je ena debata, ki se bo morala slejko prej odviti, tudi Marvel jih bo mogel narediti, ampak Logan se mi zdi, da je zaključil X-mene. Ja, najboljše možno. Najboljše možno, zelo dostojno. Tudi ta lik, ne, ki nikoli ni želel sprejeti vloge, ki so mu jo družba, X-meni, kakorkoli svet podeljeval, ne, se je tle zaključil. Prav rekel je, jaz ne želim, da sem tisto, kar ste mi govorili, da ste. Ne. On strip dvigne, viško pa reče, vsi ti kreteni v spandexu, to je samo ena velika laž, tako kot je No Country for Old Men naredil, ali pa kakorkoli, ali New Unforgiven naredil. Ne. Potem pa je Disney odprl vrečo denarja. To je. Ampak to je ločena debata. V smislu žanra je pa zelo dober konkreten miks. Ne? Nekdo, ki ve, kaj dela, ki razume žanr, ki razume, skod prihajajo ti liki in je zelo konkreten, lep primer proper Hollywood bustera, ki je inteligenten. Super, moj primer se pol navezuje na Igorjevega zadnjega, zato bom kar šel van. The Burrowers iz 2008, režija J.T. Petty, režiser je sicer bolj znan kot scenarist špilov Tom Clancy, Splinter Cell pa Outlast. Drugače pa nima pa veze to, da zaradi tega igra Clancy Brown, ker je on delal Toma Clancy, ampak Clancy Brown je noter, William Mapother, Carl Geary, Sean Patrick Thomas, Doug Hutchinson. To so vse imena, ki vam mogoče ne povejo nič, ampak če boste te ljudi videli, njihove face, boste takoj vedeli, da so nastopali že v milijon filmih in da jih prepoznate. Dogaja se torej leta 1879 na teritoriju Dakota, kjer neke noči izgineta dve kmečki družini, ki živita v nekih kmetijah na preriji, ne vidiš točno, kaj se jim zgodi, skratka, nekaj jih napade, zgineta in potem zaročenec ene od izginulih deklet se z nekaj civilisti pa četico vojakov odpravi pač, da jih bi našel, ker domnevajo, da so jih, ker ne najdejo njihovih trupel, da so jih ugrabili, skratka, Indijanci. Zdaj, velik kvarnik, tako da če hočete gledati to, ne poslušati, si zdaj spet za 5 minut zatisnite ušesa. To da pomaga, če slušalci. Ker pač poanta je v tem, da seveda se zelo počasi skozi film izkaže, gledalec vidi prej, kot vidijo to liki, skratka, da ne gre za nobeno indijansko pleme, ker jih ta mena imenuje The Burrowers, ker sem jaz prevedel zakopavalce. Sure. Kaj pa ne? Ampak gre za neka bitja. In Indijanci Utah jim povejo na koncu, da to so bitja, ki so vedno živela, še pred človekom so bila tukaj in so se hranili z bizoni. Zdaj pač belec je iztrebil bizone in so pač mogli si poiskati novo jed in so našli ljudi. In zdaj oni pač... Belce. Ja, tudi Indijance, no, skratka, ker tudi Utah jih lovijo, pač in se borijo proti njim. Ne, jejo kar vse, ampak so belci jim teknejo. In skratka, naredijo pa v resnici ti tako na vrat, naredijo eno tako malo zarezo z krempeljčkom in potem ti plunejo nek strup vanjo in ponovadi te zakopljajo, no, razen če zbežiš. In takrat te zakopljajo in potem se tebi zaradi tega strupa zmehča notranjost, skratka, tvoji razpadejo, kaj zvem, tvoji organi, ne vem kaj, in potem pridejo in te izkopljajo in... Tako pa je. Ja, čudovito. Tako. Ja, koliko pajki, no, še vedno neki grizejo, pa full kri šprica, se pač veš, tak film je. Skratka, to in seveda tu se izkaže, mislim, poanta filma je, da rasizem belcev do Indijancev, ki jih takoj obtožijo, vojska, ker pač ti civilisti grejo na svoje, kasneje pridejo in potamanijo Indijance, ki so jim skušali pomagati rešiti ta problem. In to je ta western moment? Tako, to je ta western moment. No, pa na divjem zahodu se dogaja. Ja, pa jaz mislim, da je tudi tak revenge fantasy, v smislu, da so ti, seveda te bitja se mahčujejo belcem za poboj bizonov, za ukradeno zemljo in vse to in za njihovo to, ker pač so prišli in potamanili vse to skupaj. Narava se mahčuje. Tako, on se mahčuje na mest Indijancev na nek, rečimo temo, na ta način.
tisto, kar je mogoče meni je ful fajn, je, ker je res osredotočeno na like in ta potovanje za tem, oni pač kopljajo take neke lukne, ene odtoke v zemljo. Dolgo je to neko potovanje in zelo malo ta horor, grozljivka je zelo ekonomična, zelo počasi insertirana noter. Ne vem, en super prizorov je res, ko on neki vidi na tleh neko čudno travo in se dotakne in gotovi, da so lasje in hoče pobrati stalpo, pa gotovi, da so te lasje še na glavi človeka, ki je zakopan tam spodaj, ene ženske, ki jih skuša, ki lahko samo premika en palec na noge in ful pač z nohtom kremplja po čevlju in se zuje in gleda, kaj pa je. In ne vejo, kaj je, dokler on ne ugotovi, da ona skuša komunicirati z njimi, ker znotraj tega še živa, medtem ko pač se utekočinjajo. Ja, ampak problem seveda tega filma je, ker je režiran tako zelo, zelo slabo. Dobro, pustimo, da so te beštije so zelo generične, oglašajo se z unim tipičnim nekim škripanjem, ki je zdaj za vsi kričari od kaj že, The Quiet Place, se tako oglašajo, vse isto. Dobro, ampak to je bilo 20 let pred Quiet Place. Ja, ampak od takrat se mislim, da vsi oglašajo isto, vsi nezemeljska bitja imajo to škripto, ta škripajoči glas. Igor! Ne, to nagadit is better. To nagajam je že imel te, je tako zelo tako, pa ni tako, ni napeto se malo zgubi, pa tako. Je pa film zelo podoben Bone Tomahawku, ki ga bo omenil Igor, ker je ista fora, skratka, tudi Bone Tomahawku zginejo in tudi tam je ta pot, osredotočenost na like, na razgradnjo karakterov, na njihove povezave, šele na koncu pride ta horor, grozljivkast moment in Igor, predajam ti besedo. Ok, Bone Tomahawk je pa dost bolj klasična grozljivka. Zdaj še bolj se poleg tega filma se zgleduje tudi po The Hills Have Eyes, zato ker pač tisti, ki ugrabijo, tukaj v tem primeru deputija in eno, medicinska sestra, žena od glavnega junaka, imenujejo jih trilogditi, nekako tak je, trogloditi. In živijo v jamah in so Native Americans, ampak so tudi tisti lokalni Indijanci jih ne smatrajo za ljudi niti. So pa inbred kanibali. Tako da film se začne s tem, da dva roparja ubijata neke pač popotnike in potem zatavata na njihov teritorij. In potem, ko oni bežijo, ko ona dva pobegneta, eden preživi in pobegne v to mesto, kjer ga potem aretirajo in potem oni pridejo za njimi pa ga ugrabijo. Pri tem mi je bil zanimiv element, da dejansko ubijajo temnopoltega tega stable boja, zato ker ne marajo črncev. In je bilo tako, ok, to moraš dati tele inbred, so še rasisti Indijance, pa belce so pripravljeni ugrabiti in pojesti, ali ženske za kaj drugega še uporabiti, ampak črnci pa ne. Ampak, smem za tle zelo nesramno intervenirati. To je western... Dogaja se na Divjem zahodu. Ok. Ja, in potem šerif se naredi posi in grejo zrihta. Torej šerif, ki ga igra Kurt Russell in njegovi brki, ki igrajo še eno dodatno vlogo zraven. Of course. Pol je Richard Jenkins, je second deputy, ker prvega deputija so ugrabili. Potem je pa še zraven mož od te ženske, ki ga igra Patrick Wilson. In Matthew Fox je še četrti, on je pa taki gentleman, ki sovraži Indijance in jih je pobil, mislim, na koncu pove 160. Torej, horror element, mislim, horror žanr, ampak so pač postavljeni v kontekst. Okay. Ja. In oni potem potujejo in se spoznavajo in menijo.
Kar so najboljši deli filma, ker recimo tak na eni točki probajo zaspati in pol je ta Richard Jenkins, ki je tak zelo, ni najbolj brihten, ful se vidi, da se na tega šerifa obeša, za vsako stvar vpraša za dovoljenje, pa tak, ne? Pa moj pijanc, pa Richard Jenkins ga igra. In potem reče, eno vprašanje imam, ne pa oni, kaj je, jaz brat spomnim. Reče, glej, ful, ali je možno brati v bani, ne? Sure. Kaj je tak, sprašuješ, če je to dovoljeno ali zase? Ker, ne, tak, jaz se najrajš na svetu kopam, ampak pol čez nekaj cajt aparata boring gledati svoje prste in potem rad berem, ne, in sem slišal, da eni to počnejo, ampak vedno, ko jaz probam si celo knjigo mi not pade, ali si jo zmočim in je pol fuč in to, ne. Ja. In pol on je, ne, dobro. Ja, no, veš, stojalo za note si nabavi, ne, pa kaj, ne, ja, to, ko imajo v cerkvi, pa na koncertih, in pol si daš gor lahko, ne, pa eno brisačo si daj, poleg da si roke brišeš, ko boš listo, ne. Hvala, ti ful si mi. To je tudi meni rešilo življenje. Ti bo ali ti je? Mi je. Mi je, ok. 2015. Okay. Mislim, taki dialogi so not in več je tega, ne? Pa tudi, ko Matthew Fox razlaga, da je on najbolj brihten, ne? Pa on je tak, zakaj, ne? Ne, da mislim, malo idiot, ne, nesramno, da tako trdiš, pa reče, no, glej, ona dva sta poročena, ti si pa vdovc, ne. Ja. In, ja, jaz sem najbolj pameten, ker se nisem poročil. Okay. Tralalilala. Ja. Dobro. No, v glavnem ful imaš teh zadev in je zelo v redu se to spostavi med njimi tale dialogi, potem pa pač potujejo naprej in vsake toliko jih pač nekdo nekaj napade. In tudi oni niso čist cool, ne? Mislim, Matthew Fox kar tak randomly pobije ene ljudi, ne vejo, kaj bo to pomenilo, potem jih zajamejo tele trogloditi in jih se morajo rešiti in tak zelo vredo, pa tak ful je brutalno, ko pobijajo, ko razkosajo tam onega človeka, tak prav kot. Mislim, tista scena dejansko pripravi lahko človeka, da postane vegan. Ko vidiš, ko veš, da tak svinje razkosajo, ampak ko vidiš, da človeka na enak način razkosajo, se vprašaš, evo. Ja, vsaj človeško meso nehaš jesti. Jaz mislim, da. Za razliko od onega filma. Vsaj to, ja. No, in je v redu. Zelo v redu film. Malo krajši bi mogoče lahko bil, pa konc pol je kar tak malo naenkrat. Nič se pol ne poglobijo v te, da bi to civilizacijo teh trogloditev raziskali ali karkoli, ampak samo hočejo čim prej iti ven. Ja, mal je revisionist revenge fantasy. V tem smislu, da pa zdaj imamo. Prej smo imeli, tako kot sem imel v dveh primerih, da imaš, da pač na mesto Indijancev neki drugi pobija belce, tukaj pa zdaj belci lahko brez slabe vesti pobijajo Indijance, zato ker so pač ljudožerci. Končno eno pleme, ki ga lahko res tamanimo. Isto kot Westworld, samo roboti. Tako. In tukaj zdaj jih pač res brez slabe vestila pobijajo, ker so res grozni ti jamski staroseljci, karkoli pa so. No. Belo pobarvani kosti imajo vgrajene, neke lobanje prek glave. En ima tak iz ust ven tele task okle. No. Kje je letnica to? 2015. Ja. Pa mislim, res je v redu cast full naredi. Tudi Sid Haig je not čist kratko na začetku, ki je legenda horror filmov. Pač vsi ostali, ki sem jih omenil, so pa tudi to. Jaz sem ga pogledal 3-krat, pa mi je bil še vsakeč poletje. Ja, še pa niti enkrat, tako da, ja, hvala, bom dal na listu. Boš preskočil. Ja, no to so te žanrski miksi, zdaj seveda. Posebno omembo vam in sicer Cowboy Bebop, ki je pač western, zato ker so bounty hunterji, ker je full western imagerija in je pač anime, film, ki se dogaja sred tega animeja in potem je še Netflixova serija, live action, ki pa vse variacije so mi zelo všeč. Ful mi je všeč ta svet, v katerem je, ker je tak, čeprav povsem idiotsko, ne,
narejen skupaj, je zelo lep, ta anime estetika ful deluje. In kar me je najbolj vedno motilo, je to, da oni pač imajo denar za to, da letijo naokrog z vesoljsko ladjo, nimajo pa denarja za hrano. In pol nikoli ne uspejo nič denarja za hrano, in pol tako gledajo nek cat food tam, če bi ga mogoče pojedli, ampak tako, come on, no. To je pa ta neka obsedenost teh animejev s hrano, ki jaz nikoli nisem vredo razumel, ker tam vse to je, mislim, da imajo prav mora imeti nek fetiš na to, ker vsi ženski liki v animejih ful jejo. To je vedno tako, se bašajo s hrano in je tako. In jaz ne vem, očitno je to nekaj, kar je ful seksi. Samo oni imajo v Cowboyu Bebop vsi ful čike, pa to. Zato si to si pa lahko pravoščijo. Okay. Dobro, za čike imajo. Za čike daš, valjda. Čiki so bili takrat džabe. Ne, to moram reči, ta zadeva je bila konc 90-ih. Jaz sem bil, mislim, da 2000 ali nekaj taja v Tokiju in cigareti so bili cene, kot pri nas. A res? Ja, tako da ni tako. No, tukaj moramo seveda omeniti Mandaloriana. Zlata doba pljučnega. Ja. Mandaloriana, ki smo ga delali, tako da lahko poslušate tiste epizode, ampak tudi to je čisti taki vesoljski western, ki ima dosti teh tropov, tudi velike šerifov, velike teh nekih spopadov, revolveraških za tistimi, karkoli pa že on vse ima neko orožje na sebi. Tako da tudi Star Wars v končni fazi deloma ene stvari, vsekakor zraslo na tem zelniku. No. Mislim, da Mandalorian mogoče še najbolj prav izrecno tele v Novi Republiki izpostavi Maršala, ki nova področja probajo nekako tako pa ropi vlaka so, pa vse te stvari take to pa je Solo, naprimer. Tako, pa recimo pa Solo. Sej, jaz mislim, da Han Solo je dejansko najbolj western lik od vseh. Recimo, drugače še en dodaten mention, jaz sem kot otrok gledal animirano serijo, ki je bila od 87 do 89, Brave Star, Marshall Brave Star, ki je bil Native American šerif na planetu New Texas. In je bilo zelo sili, imel si neke robote pa neke things, glej, te 15-minutne. Risanke, ki jih je bilo takrat milijon, tako G.I. Joe. Tudi po mojem nikjer ne boste našli. Je pa nekdo, ki je pač toliko star, kot jaz, po mojem, jo zasledil. Čeprav to me spomni na Lorenzo Lamassa z Renegadom, ali pa Chuck Norrisa z Walkerjem, ali pa Knight Rider, naprimer. To so vse precej taki veseli. Walker itak je čisti western, oni Rino Rems je pa tudi kot neo-western, lovec na glavo. Ja, z bajkom. Tako. Pa izjemen acting. Enkrat bomo delali gangsterijade. Že on je Six Killer. Neki Six Killer. Neki še imaš pred njegov staroselski kolega. Sidekick, se pravi, enkrat bomo delali gangsterijade in potem bomo delali a se spomnite Fish City. What? Ko so gangsteri, pa ne noir, ampak med ribami. Ko so morski psi so gangsteri, polje pa pačenk. Misliš Shark Tale? Ne, Shark, vadej. Kakšen Shark Tale. Bravo, to. Podcast obot se je zaključil, Pik podcast obot. Ljudi, ne. To je bila že naša 198. epizoda, -1. Poslušali ste podcast, ki se oglaša na ime Obot, podcast za serije filme, risanke, špilenke, knjige vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Mito, grdi kapitalizem, Gegič, Igor, jebeš pirate s Karibov, Harp in Aljoša, golaš s sloveškim mesom, njami, hrlamo. Wow. Proto Hannibala, veš. Tole epizodo I would like to have you for dinner. Znova posneli v Kino Bežigrad, kino, ki je v centru mesta. Če bi vprašali ljubljanske lastnike nepremičnin, bi morali za tako udoben sedež in toliko prostora za noge odšteti najmanj pol plače mesečno. Postrežba pa je boljša kot v Airbnb-u. Hrana in pijača, kokice in pivo, vabljeni v center. Če vam je bilo všeč, kar ste danes slišali, delite, všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije oziroma ponudnika podcastov, dajte nam kakšno ceno na Apple Podcasts ali Spotify, spremljajte platformo Aparatus z odličnim in raznovrstnim izborom podcastov
In če ste med poslušanjem epizod Meseca Westerna začeli sanjarati o prostornih prerijah, kjer lahko človek sam z lastnimi rokami zgradi samega sebe in svojo prihodnost, odloča o lastni usodi in vzame zakon in red v svoje roke, potem nas niste dobro poslušali. Dajte epizode poslušati znova in ne nasedajte ameriškemu mitu. Tam zunaj v divini vas čaka samo nasilna smrt. Zato raje ostanite doma, poiščite si službo, kjer lahko delate doma, naročajte hrano na dom, ne sprejmajte obiskov, spustite rolete, ne odgovarjajte na telefon, predvsem pa poslušajte podcast Obot. In nikakeva. To je povsem dovolj, naj bo podcast Obot manifestacija vaše usode. To je to. Na Twitterju nas najdete kot @podcast Obot, na Facebooku in Instagramu podcast Obot brez pikic, sicer pa najdete vse pomembne povezave, kot vedno tudi v drevesu povezav oziroma na Linktreeju, ki ga najdete na dnu objave. Tam najdete tudi povezavo do našega Discord serverja, kjer lahko klepetate z nami o vsem mogočem tekočih epizodah, o tem, kaj žanrskega konzumiramo ali bodemo konzumirali, sprotnih kratkih recenzijah in še marsičem. Na družabne omrežja bomo s septembrom znova začeli deliti rajcere, prikolce, novice sveta žanra in druge zanimivosti in tja lahko usmerite vse vprašanja, pripombe, komentarje, recepte za golaž, če razumete moj namig, predloge, kaj bi za vas pogledali. Naslednjič, to je bila že 198. epizoda, 6. in zadnja epizoda Meseca Westerna in zadnja epizoda 6. sezone. Dragi oboževalci in oboževalke, naslednja epizoda bo konec septembra, v njej bomo predelali poletne filme in serije, ki smo jih obodli. 200. epizoda pa bo epizoda v živo, o njej je, medtem ko tole poslušate, že na voljo nekaj informacij na naših družabnih omrežjih, poiščite si jih. Ja, pa jaz nič ne. Ja, takrat pa bo. 201. epizoda pa bo prva epizoda nekoliko prenovljene 7. sezone našega podcasta o vseh novostih v 199. epizodi. Ostanite oglašeni z nami. Hvala vam za vašo pozornost. Okay. To je bilo to za Western. A smo se kaj naučili? Jaz ne, vidim. Razen to o človeškem mesu, nočem se ponavljati. Ne, to smo se naučili. Ne, mislim, naučili smo se, da tudi en junak lahko pomaga vsem ljudem drugim, če stopijo skupaj. Lepo. Ja. In skuha je dober golaž. To se ti naučil, dobro. Jaz pa mislim, da je... Rasizem je slab. Tudi to je. Jaz pa mislim, da je kapitalizem največji zlikovc. Ja, pa rasizem, ki ga poganja kapitalizem. Ja, samo tisto prije zraven. Gratis. Kaj pa ti, Aljoša, kaj se ti naučil? Golaža. Ne vem, kaj sem se naučil. Definitivno mi je bilo zanimivo delati western in moram reči, da mi je bilo zelo fajn, ampak po drugi strani sem tudi utrujen od westerna in od Amerike. Moram priznati, da malo me je ta Amerika že utesnjevala. Amerika, shit trying. Ja, in ta kapitalizem in vse to in nisem najboljše volje. No? Dej pogledaj par filmov Erika Romerija zdaj. Ja, ne, zdaj le imam na vrsti nadaljevanje Aliena. Prometheus, ker domnevam, da ni nič kapitalističnega. No. Ne. Hvala, no dobro, da ste me. Pa Varan. Ne. Kaj pričakujem? Zgodbe o kraji smeti iz smetnjakov. Ne, dejansko je prvi film o tem, da hočejo nepremičninam dvigniti cene in izseliti ljudi. Se to ni Amerika, to je Ljubljana. Yeehaw, okay. Smell you later, alligator.